Dobrodošli na spletni strani Zofijinih ljubimcev, Društva za razvoj humanistike. V tem posnetku vam bomo predstavili poslanstvo in osnovno arhitekturo strani zofijini.net. Spletna stran Zofijini ljubimci ima plemenito poslanstvo, osveščanje javnosti na področju humanistike in filozofije ter posredovanje tehtne pisane besede. Zofijini ljubimci uporabljamo stran kot medij za objavo naših razmišljanj, pa tudi za obveščanje o delovanju društva in nam sorodnih organizacij. Upamo, da vam bo brskanje po naši strani v uk in užitek. Spletno stran najdete na domeni zofijini.net. Na domeni zofijini.org še vedno najdete tudi staro spletno stran društva, ki pa je od marca 2013 ne posodabljamo več. Osnovna arhitektura strani zofijini.net je razdeljena na dva nivoja. Prva polovica strani je posvečena dejavnosti društva. Tukaj najdete aktualne prispevke produkcije Zofijinih, kot tudi vse pomembnejše podatke o samem društvu. Drugi del strani je namenjen širšemu delovanju humanistične skupnosti pri nas in po svetu. Tukaj najdete napovednike najzanimivejših dogodkov, ki vključujejo tudi dogodke društva Zofijinih, zanimivejše ali aktualne izbrane prispevke spleta in rubriki Video tedna, v kateri izpostavljamo zanimivejše kratke video vsebine, in Citat tedna, v kateri izpostavljamo zanimivejše citate. Na vrhu strani lahko izbirate med tremi podstranmi: Zofijini, ki je osrednja in stopna stran, spletno stranjo Sekcija za promocijo UTD in Učilnico, v kateri zbiramo gradiva in vaje, ki lahko koristijo tako učiteljem kot učencem pri poučevanju in spoznavanju različnih humanističnih vsebin. V zgornjem desnem kotu strani najdete povezave do nekaterih socialnih omrežij, v katerih sodeluje društvo. Tako se lahko tukaj naročite na RSS feed, ki vas obvešča o novostih na strani. Tukaj najdete bližnico do YouTube kanala, na katerem je tudi nekaj posnetkov iz video produkcije društva Zofijini. Povezava do internet arhive vas popelje v bazo, v kateri hranimo audio in video materiale. Tukaj sta še povezavi do skupine na Facebooku in do računa na Twitterju.